Če so ti za to vojni za Slovenijo? Kakšna Slovenija je to zdaj? Čigave odkaste izpolnjujete? A ste plačeni od ljudstva ali odkaste? Da vas ni sram. To ni Evropa. Z nami pejte, gremo proti njim. Najbolj vse je zapred. Kakšne plače imate? 700 evrov vam dajo plače. Da zdaj poštene ljudi tle preganjate. Zadnji ukaz. Izpraznite območje, ker bomo v nasprotnem primeru uporabili prisilna sredstva zoper vas. Kakšne? Pa zakaj? Pa se ne delamo. Imam priznanje. Vrano človeka, ko ga noben drug ne. Policijsko priznanje. Pa nisem kolega. Boli smo se proti. Vrsko. Tu, tukaj se bomo. Rašter bingo, baljevi. Rašter bingo, baljevi. Ko baljevi je večer kaval. Najbolj prav bi bilo, da odidete, ker da ne bomo spet načevali odškodnine za vaše napake. Se je mogla pomagati ljudem.